Ja, jaz to komentiram kot manipulacijo, ne, ki je prišla predvsem strani varnostne službe. Ne. Kajti sprva je policija za medije dala uradno izjavo, da je bil vzrok intervencije, preglasno govorjenje in hrup, ki sta ga povzročala. Ne. To so uradne izjave policije. Čez nekaj dni pa je strani varnostne službe prišla zgodba, da je bil vzrok posredovanja prepir med njima dvema. Ne? Tako da se pravi, vsaka stran bo morala dokazati svoje trditve in v primeru policijskega nasilja je dokazno breme na strani policije, ne na strani žrtve. Tako da bo morala predvsem policija dokazati, da ni ravnala nasilno in da ni prekoračila svojih pooblastil. In tudi pritožba, ki sta jo napisali obe dve žrtvi, zelo natančno in jasno opisuje cel dogodek, iz katerega je razvidno, kako in kaj in kdaj se je cela zadeva zgodila. In na to pritožbo seveda pričakujemo vsi skupaj korekten odgovor in pravno nesporen odgovor strani policije.